Pozdravljeni, sem Matjaž Šermelj, podpornik pri DataLab.sc. Za trenutek si predstavljajte, da pošljate neka obvestila svojim strankam, direktno, masovno, in da je to stvar samo par klikov. Naj se gre za neke prodajne akcije, neka splošna obvestila, ali pa mogoče neka obvestila, da mogoče česa niso poravnali, pa bi mogli, pa bi bilo potrebno to čim prej. Eden izmed načinov je tudi pošiljanje SMS-ov preko Pantona. V nadaljevanju vam pokažem, kako enostavno je nastaviti pošiljanje in potem poslati SMS-e le z nekaj kliki. Poglejmo si. Da pričnemo pošiljati SMS-e, moramo najprej nastaviti par stvari in imeti zakupen paket transakcij. Začnimo z nabiralnikom. Nabiralnik za pošiljanje SMS-ov se nahaja, oziroma ga prenesemo, pod administratorsko konzolo, pod nastavitve dokumentacije nabiralniki in na vrhu desnem kotu izberemo os iz vos, torej pušica levo desno, prenesemo oziroma posodobimo nabiralnik in prenesemo nabiralnik za SMS-e in ali Viber. Prenesemo ga v šifrant in odpremo. Za potrebe pošiljanja sporočil moramo prenesti oziroma oblikovati ustrezen e-proces. Dajmo ga kar uvoziti, to ga uvozimo preko nastavitve dokumentacija, oblikovanje poslovnih procesov in izberemo desno zgoraj, uvoz izvoz, prenos šifrantov, da jih preberem strežnika in označim samo e-proces, ki ga potrebujem, to je za pošiljanje SMS in e-poštno obveščanje. Ga obkljukam in prenesem v šifrant. Sedaj pa pošljemo SMS. Pošiljanje se nahaja pod dokumentacija, pošlji SMS ali e-pošto. Najprej moramo kreirati oziroma nastaviti obrazec, ki ga lahko izberemo med vsemi shranjami, ki jih imamo. Izberemo, kateri poslovni proces naj se zažene in procedura. Nato se premaknemo na zavihek pošli sporočilo, kjer je predloga sporočila. Zdaj, če nismo še poslali nobenega sporočila oziroma nismo oblikovali, je ta predloga prazna. Predlogo oblikujemo levo zgoraj in v to sporočilo lahko dodamo spremenljivke, ki so pa na voljo pod tem sporočilom. Preprosto jih povlečemo od spodaj v zgornje sporočilo in uvrstimo na ustrezno mesto. Najbolje je, da spremenljivko dodajamo sproti, paziti moram seveda na znake, na ločila, presledke in podobno, zato imam spodaj v spodnjem oknu na voljo predogled sporočila za uporabnika, ki se mi oblikuje glede na to, kateri subjekt oziroma kontakt imam izbran na desni strani oziroma v srednjem delu. Če torej premaknem se na drug kontakt, se mi sporočilo spremeni in pokaže točno tako, kot ga bom poslal v kontaktu. Če recimo sedaj, ko pregledujemo sporočilo oziroma v samem seznamu v kontaktu, opazimo kakšno napako, jo lahko enkratno pred pošiljanjem spremenimo. Recimo, da opazimo, da je kakšno ime ali pa primek kaj zatipkan ali pa da je kakšna telefonska narobe, lahko seveda to spremenimo v seznamu in bo potem poslalo z ustreznimi podatki. Ko je sporočilo v redu oblikovano in so tudi kontakti vsi pravilni, izberemo tiste, ki jim želimo sporočilo poslati in na to kliknemo pošli. Vpraša nas, če želimo ta sporočila, koliko jih je, poslati. Ti se v zadnji tudi filtrirajo, da točno vidimo, komu bodo sporočila poslana. S potrditvijo tega okna so sporočila takoj poslana. Na desni se izpiše log oziroma dnevnik dogodkov, naslovnik dobi sporočilo takoj, kot sem ga tudi sedaj jaz. Moram pa priznati, da včeraj je rablo na 20 sekund, tako da se lahko zgodi, da to časovno okno od nič pa do 20 sekund. Sporočilo na napravi izgleda nekako takole. Pošiljatelj je Panton in v sporočilu je zapisano točno tako, kot smo videli v predogledu. Poslano sporočilo pa se zabeleži tudi v dokumentacijo. Poglejmo sedaj dokumentacijo. Ker se sporočilo zabeleži na status zaključen, bo prikažem vse dokumente. V dokumentaciji se zabeleži kam, kaj, komu je bilo poslano sporočilo. To se zabeleži v TXT obliki, v XML pa se zapiše ID sporočila, kdaj je bilo poslano in kdaj je bilo dostavljeno, tudi še nekatere druge informacije. Hvala za vašo pozornost. Za več informacij se obrnite na prodajo na 012528950 ali na mail prodaja@datalab.si.